glasbenika pa sta tudi gosta, ki zdaj prihajata v naš studio. Dobrodošla, Miha in Kris Guštin. Dobrodošla. A lahko takoj na začetku napademo slona v studiu? Kdo je zdaj večja rock zvezda na tem kavču? Fotor ali sin? Mislim, nedvomno on. Ti si se naučil tega, da je treba... Mislim, lepo vzgojen. Lepo vzgojen. V tem trenutku je absolutno on. Večja zvezda, rock zvezda. Zdaj se boste oba šla... Ko govoriš o legendah, pol pa lahko... Jaz nisem imel polnih križank letos. Letos. Štadion je bil, se pravi... To nima veze. Letos je aktualnejša zvezda je oče. Kris je govoril o križankah. Kako mu rečeš? Ali pa si mu rekel oči, ati, fotor? Oči. Je bila pa pot do zvezdništva pri vama zelo različna, ne? Ja, jaz v bistvu... Ti v enih drugih časih... V drugih časih je bilo zelo počas, od tamburice pa do, ne vem, tudi do križank. Počas, res počas, pa tudi nismo šli z namenom biti band za to, da bomo enkrat v križankah igrali, pa da se bo... Jaz nisem nikoli verjel, ker sem bil star še 22 let, da se bo kakšen moj komad vrtel na radiju, rečemo, ne. Pri njih je bilo to malo drugače, ker so v bistvu že, ko so štartali, sem dobil občutek, da že vejo, kam grejo, ne. Mislim, nam se je tako, ta vrata se nam odpirala, gremo sem, pa ta vrata se nam odpirala, gremo sem. Oni so pa že vse naredili, da so se jim ta vrata odprla. Tako, drugačen način do tega cilja je bil pri njih, kakor pri nas. Zakaj, Kris, misliš, da je bilo drugače? Drugi časi. Jaz ne vem, kaj to pomeni, da so drugi časi, ampak mi smo bili determinirani že od nekdaj. Bojan je imel predvsem vizijo svojo, kaj on hoče biti, in mi smo to seveda nekako naravno tudi privzeli. Jaz sem imel ta privilegij, da sem odraščal z zelo podpirajočo družino, ki me je na vsakem koraku podpirala in mi dovolila delati. Zdaj bo en aplavz za Guštija in za Šantar. Ja, mislim, moram tako reči, meni je, v bistvu me je kar šokiral, ne, ko je bil res mulc, dajmo reči od 10. pa tam do 14. leta, je bil Kris en tak klasičen, dajmo reči temu MTV produkt. Gledal je to Ameriko, pa ni ga brigal, kaj njegov fotor dela. Vedel je, da sem glasbenik, ampak na nek način mu je bilo tako... Res je. To nihče ne posluša. To je brez veze, ne. Pa kaj pa spoznal ta šolski band, iz katerega je pol rad od Joker Out, so mu pa pol očitno oni povedali, da to pa ni res, da te komade pa ljudje poznajo, pa da jih pojajo, pa da so znani. Moraš od drugih slišati. Ja, in pol je prišel enkrat domov, pa je rekel, oči, a mi pokažeš akorde? Pa je rekel, kaj se je pa zdaj zgodilo? Jaz sem mu kupil kitaro, ki je bil 11 let star, da ne bo slučajno kdo rekel, da mu nisem dal možnosti. In 3-4 leta je bila v kotu ta kitara. Ni je dotaknil se, do tega momenta, ki sem mu pol pa seveda pokazal prve akorde in pol smo ga takoj dali v uk inštruktorju in pa se je začel, nenormalno hitro se je začel pri njemu. Kris, ti zdaj malo po stran gledal ob teh očetovih besedah. Ne, hotel sem sam reči, da to, da sem dobil, da si mi kupil to kitaro toliko let nazaj, pa da je pač nisem zares pograbil, pa da noben od vas ni usiljeval to name, je v bistvu to, kar govorim, da je pač, da ste mi dovolili delati, kar sem želel, in pa ko je pač prišlo do tega, da sem sam ugotovil, da želim muziko delati, ne zaradi tega, ker je to moj oče počne ali pa karkoli. Takrat sem pa dobil v drugo smer podporo in pač sem imel res idealne pogoje, da postanem to, kar sem. Poglavno, nisem ga silil v nič, nisem mu govoril, poslušaj ta komad, poslušaj ta komad. On se je v bistvu muziko izbiral čisto po svoje. Nisem mu enkrat nisva imela 2 minute, da mi rekel, poslušaj ta komad. To je on si izbiral kot otrok, čisto sam svoje komade in je padel na vse te komade od Asere Hepa, da ne vem kaj, vse je prepeval v avtomobilih, ko smo se vozili, to na glas. Vem, da je napoj od Siddharte je non-stop prepeval, pa od, kvaj že, od unih, kva so že uni fantje, ki pleš. Game over, kvaj že un komad. A kje je bolel ego? Ne, ni bolel ego, ker jaz sem imel svoj life, jaz sem pač vedel, da otrok ni podaljšana roka mene. Pač jaz sem imel svoj life in glasbeno kariero, ki je bila kar uspešna, in otrok, ne moreš ti delati prihodnosti za svojega otroka. Se pravi, recept je ne težiti.
Ja, Mislim, težiti, če je nesramen do babice pa do dedka, težiti. Kaj mora delati. Ne pa kako more on se obnašati. Mislim, to zdaj zveni, da sem bil ful nesramen do babi pa do dede. Pa svoje čase si krbil, ne, pa tudi v šoli nisi bil. Ne. Aha, dajmo to razčistiti. Ne, bili so momenti, ki je bil tudi on pač malo ta upornik brez razloga. Se pravim, to od 10. do 14. Ampak to je naravno razvoj, ne? Seveda, ja. In takrat pač, kadar je bilo treba malo pomisliti, udarstvo bo udaril pomisliti, ampak ne glede muzike ali pa ne glede njegovega usmerjanja, kar hoče biti. On je pač si izbral svojo pot sam, ne da sem jo jaz izbral ali pa mama. Ok, lahko, Kriste, vprašam se to, a si pa se kaj naučil od očeta glede tega show biznisa, rock'n'rolla, ustvarjanja, karkoli od tega? Recimo. Ja, mislim, siguren. Jaz v bistvu hodim še dan danes na posvete domov glede glasbene kariere na družinska kosila, kjer mi ne samo oče, ampak tudi mama, ki že leta in leta dela v glasbeni industriji v Sloveniji, pač vedno res dobro svetuje kaj in kako. Predvsem sta mi dala mogoče starša ful dober vpogled v ta nekreativen del glasbene scene na začetku, ker ko začenjaš, pač si ti bolj kot ne fokusiran na svoj inštrument, na svojo glasbo, kar je prav, ampak kasneje ugotoviš, da moraš za promocijo te svoje glasbe razmišljati tudi malo poslovno zraven in kako boš to spravil do ljudi, ki te ne poznajo, kako boš širil to svojo zgodbo. In ta vpogled sta mi dala že zelo zgodaj ona dva, tako da sem iz tega vidika mogoče bolj pripravljen nastopil na ta teren. No. Tu sem že slišal, da dober umetnik mora poskrbeti, da umetnost pride do ljudi. Koliko odstotkov dela predstavlja recimo to, da skrbiš, da prije tvoja glasba do ljudi in koliko da jo ustvarjaš? Marketing. Velik. Mislim, jaz se tega toliko ne zavedam, ker sem bolj usmerjen v to kitara, pa to Kris pa moram reči, da ima to po materi, po moje, po Šantal, da zna tudi iz poslovnega vidika pogledati širše. Ne? Jaz to nikoli nisem znal, Kris pa zna. Mislim, jaz bom tako rekel, mi imamo za, ne vem, recimo v našem bendu zaposlenih, v ekipi imamo recimo 30 do 40 ljudi, od tega jih je realno 5, ki se ukvarjajo striktno umetniškim glasbenim delom, vseh ostalih pa z vodenjem, promocijo, družabnimi omrežji, PR, ne vem kaj vse. Tako da... Romantično sliko si nam ravno kar razbil. Rock'n'roll je biznis, se pravi. Ja, je, nažalost. Mislim, ja, rock'n'roll lahko naredi veliko biznisa, če ga znaš unovčati, ne. In ja, potrebni so ljudje okoli rock'n'rolla, če sam ne znaš, ne. Ampak predpogoj je pa dobra muzika, ne? To je osnova. To je absolutno osnova. Ste že kdaj, mislim, igrate skupaj kaj? A tako vsaj džemata ali kaj, karkoli? Zdaj že nekaj časa nisva zares, ne? Ne. Sam to sem jaz kriv, iskreno, ker me res ni bilo veliko doma v zadnjem letu in pol, 2 letih. Vse kako prav, pride na kosilo, ne? Na kosilo in gre in pol mi skuhamo in mi pomijemo posodo, ne? Zato je zvezda, ne? Glede na to, kako se smeješ, mislim, da si znal zdaj prebrati tudi med vrsticami fotrovih besed. Ne, pa vse v redu. Hvala za ta iskren pogovor. Zelo se veselimo, da bosta Gušti in Kris kmalu v našem studiu tudi skupaj zadžemala. Zdaj pa na glasbenem odru pozdravljamo Aniko Horvat s pesmi. Mi pa se zdaj selimo na glasbeni oder. Gušti nam bo v sodelovanju z Urbanom Koritnikom iz skupine Jet Black Diamonds in svojim sinom zapel pesem s pomenljivim naslovom Ne odnehaj. In praskaš, da le pridem in grem, a počasi tele kupim na besede. In kakor mačka, ki prinese mi miš, skrije pod poštar nežno predaš v zahvalo. V objemu sanjava zavita v sen, šepetaš mi, naj ostanem le še malo. In jasno vidim sled v tvojih očeh, koliko želje in ljubezni je ostalo. Zapelji vsak nasmeh, iskra v očeh, ne odnehaj. Dolgo
več ne bom ostal, dalje bom iskal, ker ne odneham. Neustavljiv iskrenami, čutim vsak dotik, ne odnehaj. Le ob tebi bom pristal, ko dalje bom iskal, še ne odnehaj. Je res svoboda, da le pridem in grem, strah, ko nima več nikogar izgubiti. In zvesto k tebi nosim dušo hladit, le nemir, ki ga ne morem ukrotiti. V objemu sanjava zavita v zen, šepetaš mi, naj ostanem le še malo. In jasno vidim sled v tvojih očeh, koliko želje in ljubezni je ostalo. Zapelji vsak nasmeh, iskra v očeh, ne odnehaj. Dolgo več ne bom ostal, dalje bom iskal, ker ne odneham. Sladke besede, igrive poglede, ne odnehaj. Trosim obljube in kradem poljube, ne odnehaj.